V Graslovem stolpu so v četrtek 25. aprila odprli fotografsko razstavo Urške Gradišnik med ulico in intimo. Več o razstavi je uvodoma povedal mojster fotografije Jure Kravanja. Fotografi se v osnovi delimo v dve veliki skupini. Prva skupina, fotomaker. V tem primeru si fotograf zamisli, kaj bo fotografiral, že prej v svoji glavi. Naredi scenarijo, naredi načrt, postavi si protagoniste, jih postavi v neko okolje in s pomočjo vseh teh elementov ustvari zgodbo, ustvari serijo, kar bomo videli pri ogledu razstave pri Urškinih spodnjih treh serijah. Prva serija pripoveduje, če bi nekako rekel v grobem, odnos v družini, današnji odnos, ko so vrednote družine v krizi, ki se kažejo, torej z nekim kritičnim urškinim pristopom, ravno v tej njeni seriji odtujenost družini, odtujenost med partnerji, odtujenost do otrok. Druga takšna serija, v kateri Urška išče neko rešitev, ne? Rešitev med mladimi, je igra, igra žogo, ker nam pokaže zgodbo dekleta in fanta, ki se ne najdeta na družbenih omrežjih, ki se ne iščeta po TikToku, ampak klasično v odnosu, v igranju nogometa, v utrudljivi igri, v iskanju drug drugega in seveda v prijetni utrujenosti na koncu igre. Tretja serija nas pelje nazaj v čas COVID-a, kjer smo se praktično vsi mi izprašali sam sebe, v kakšnem svetu živimo, kaj želimo, kaj nam pomeni utujitev, kaj nam pomeni svoboda. Urška kot fotomaker se pa pokaže predvsem s fotografijam v tem zgornjem nadstropju, v tem, da pač takrat išče neke podobe, v tem primeru podobe človeka, v neki pokrajini in čaka in ko se izdi, da se vse lepo poklapa v tej pokrajini, v tem prizoru, takrat pritisne na sprožilec. Odprtje razstave je popestril mladi kitarist Martin Kirni z glasbene šole Slovenska Bistrica. Razstava bo na ogled do 15. julija.